Le kdo ne pozna slavnih APN-ov, Sprintov, BT-jev, ATX-ov, Kolibrijev, legendarnih mopedov, ki so navduševali tako staro kot mlado. Marsikateri je imel moped raje kot avto. Tomos ali Piaggio, Vespa? Jaz zmeraj Tomos. Enkraten motor. Je kdaj zaribal? Ne. Delal non-stop? Meni ni zaribal nikoli. Ne kvar se? Ne, ki je stara mašina, te nove itak vse s Kitajske. No, s temi APN-i pa so na cestah in ulicah kraljevali poštari. Tereni so bili dolgi, naporni, zato je moped marsikateremu močno olajšal delo, pa še ljudje so hitreje prišli do novic. Pismonoša Samet Tomosa vozi že 7 let, dela brez njega si ne predstavlja. Prej smo delali s kolesi, poganjamo jih in po zimi, in na dežju, in na lepem vremenu. S tem je veliko manj matranja, veliko več robe s sabo vzamemo, kar je veliko lažje delati na terenu. Balkanski poštarji imajo slovenske mopede tako radi, da je Tomos v večini držav bivše Jugoslavije edini dobavitelj teh dvokolesnikov, razen v Sloveniji. Pri nas državna pošta kupi le okoli polovico Tomosovih motorjev. Francozom in Italijanom kaj takega niti na misel ne bi padlo. Si pa ne predstavljam, da bi recimo v Italiji ali po Franciji mi uspeli proti naši tamkajšnji konkurenci, da bi prišli v njihove državne, ne samo poštarske službe. Oni vejo, koga morajo podpirati, ne? Očitno. A Tomosa to ne gane, kupci se pač odločajo po svoje, naročili imajo zaenkrat več kot dovolj, zato ostajajo v Sloveniji. Veliko stavijo tudi na novo tehnologijo, ta električni moped bi bil lahko pravi prodajni hit, seveda, če bodo dobili strateškega partnerja, ki bi financiral proizvodnjo. V tem primeru se bodo kupci lahko z njim vozili že leta 2015.